Današnja gorenjska velikanka je nekdanja plavalka, Blejčanka, pa tudi srebrna olimpika, danes pa Radovljičanka, psihologinja Sara Isaković. Sara, živjo. Živjo. Lep pozdrav sem. Tolkenih pridevnikov pri tvojem imenu pa priimku, ampak dejva začeti na Bledu. Tam se je vse začel, a je tako? Na Bledu, ja, zdaj Kranjčani bi bili ful užaljeni. Malo se hecam. V Kranju sem se rodila, pa sem pa v bistvu tam gor rasla, prvih 7 let. Sicer smo bili zelo veliko v tujini, v Maleziji, v Indoneziji, v Turčiji, v Tuniziji, malo v Rusiji vmes, ampak tako, tam, pa tudi v Kranju sem hodila v prvi in drugi razred osnovne šole. Aha, okay. Pa od takrat naprej smo bili skozi v tujini. Tako da, Kranj je tisti, kjer se je pač, ja, življenje recimo začelo v Sloveniji. Itak je pa moja mama iz Bleda, potem smo se po Dubaju preselili na Bled. Bled je v bistvu tist moj dom, kjer sem potem preživela gimnazijska leta, pa tudi iz Bleda do Radolce sem se na tale bazen vsak dan vozila na trening. Tako da, ja, Bled. Zdaj, pa sem bila pa, ja, Blejčanka. Aha, ok. Zdaj sem pa, ja, zdaj me imajo pa za Radolčanko. Tako da se je, mal menam te gorenjske lokacije. A je bil poj Kranjski bazen tisti, kjer si prvič probala? Ja, ja, Kranjski. To je bil Radovljiški klub, ampak takrat še pač nismo imeli pokritega bazena v zimskem obdobju. Tako da je cel Radovljiški klub se je vozil v Kranj vsak dan na trening. Tako da so nas kombi čakali tamle pač na križišču in tudi zjutraj v 5 smo se vozili v Kranj na trening. Ja, do treningov še prideva. Zdaj sama si umela, en taka zanimiva družina ste. Mami Blejka, stevardesa, oče iz Srbije, pilot. Taka tipična letalska zgodba. Ja, res je. Ja, sej, za letalska zgodba tudi se je pač na tak način tudi začelo moje življenje, zato ker leta 91, ko je bila vojna v Jugoslaviji, se je moj oče odločil, da gremo v tujino živeti, zato ker tam ne razlikujejo med ali kdo je Slovenc, kdo je Hrvat, kdo je Srb, no kar kol. Tako da smo hoteli kot družina ostati skupaj in takrat smo se leta 91 preselili v Malezijo, v Kuala Lumpur, ker je tam oči dobil službo, potem je pa, ja, dobil službo še v Indoneziji, pa smo šli malo tja. Malo je pač menil te letalske družbe in kamorkoli je on šel, smo mi potovali za njim. Mami tudi letela, seveda v Adriji, tam so se tudi spoznala, tako da ja. Jaz sem bila večino svojega življenja v zraku. Ali pa v vod. No, in potem iz Malezije, iz Indonezije pa sledi selitev v Dubaj. Kakšni so pa spomini na tisto obdobje? Ja, Dubaj je bil leta, moj oče se je preselil 96. leta, mi smo šli tja 97. Je bil čist drugačen, kot je danes. Tako da, če naj kdo posluša, gleda, zelo predlagam, da istočasno googlate, kakšen je bil Dubaj leta 97. In jaz sem se takrat ful zalubila v to mesto, zato ker je bilo tako kilometre in kilometre praznih plaž, res je čudovit kraj je bil. Mi smo živeli v eni hiši, zelo blizu morja, hodila sem v mednarodno šolo, 70 narodnosti je bilo v tej mednarodni šoli, ful sem rada hodila v šolo, učili smo se arabsk, francosk, še poleg angleščine, no, pač v angleškem pouku je potekal, v angleščini potekal pouk. Tako da ja, pač neko mednarodno okolje, ki mi je dalo res zelo, zelo veliko. Če zdaj gledam nazaj, kako kot otrok sem spoznavala kulture, religije, mi to veliko pomeni, zato ker zelo cenim in spoštujem vsega človeka, s katerim se srečam, ne glede na to, kakšen ima ozadje, kakšen background. Ampak zdaj sledi kratka glasbena pauza, v Dubaj se še vrneva. Kakšno glasbo rada poslušaš? Zdaj med treningi predvidevam, da ni šlo tukaj le. Med treningom tle gor pa dol sem pela. A res? Ja, seveda. Plavalci zelo veliko pojemo. Sicer se nam zaciklajo, zdaj se nam spomnila. Sicer se nam zacikla en refren in to mogoče tiste 3 stavke in to je to. Ampak v bistvu je ta ritem glasbe ful pomemben za plavalce in če nam je kdaj na treningu trener dal muziko za poslušati, smo veliko hitreje plavali. A res? Ja, zato ker je veliko tako dvigne energijo, zbustate, ja, z neko pozitivno energijo tudi in malo pozabiš na vso to bolečino, katero doživljaš vsak dan. Kakšno glasbo, recimo, poslušaš danes, no? Dejva.
Jo, jaz drugače poslušam čisto vse, od Frank Sinatre, Dean Martina, pa do vseh hip-hop zvezdnikov. Klasično muziko imam rada, ni da ni. Tako res, cel spekter. Hard rock, Metallico, to ni lih za mojo dušo. Sem tako zelo romantične sorte, ampak ful imam rada tudi tak mal upbeat. Ker sem bila mehna, sem ful rada imela rap. Ja, Eminem, skos je bil Eminem, recimo v slušalkah, pač pred štartnim kamnom. Aha. Ja, res. To sem bila stara, 12 let sem imela svoj prvi intervju in potem me vprašajo, pač za radio sem imela prvi intervju in me vprašajo, a imaš kakšno glasbeno željo? Pa jaz rečem, ja, Eminem. Pa cela družina, vsi poslušajo moj intervju in pridem domov in prva stvar, ki mi stara mama reče je, kaj pa si to zbrala za eno glasbo? In jaz tako, mama, to je Eminem, to je 8 Mile. Tako, pa kar tole, a damo enega Eminema. Eminema? Ja, ja. Ja, lahko. Dejmo, malo se vrnemo. Ja. Radio. Radio Gorenc. Nazaj smo v današnji oddaji Gorenjski velikani, v naši družbi je Sara Isaković. Sara, v Dubaju sva končala, pa v Dubaju kar nadaljujeva. V enem od intervjujev je tvoja mami, Rebeka, povedala, da si plavala v istem plavalnem klubu kot eden od prestolonaslednikov dubajske kraljeve družine Maktum. Ja, to je res. Ja. Mi smo v bistvu tako je. Mi smo trenirali v šejkovem športnem klubu. Okay. Ker leta 97, če ni bilo bazenov, v Dubaju čist zares ne, pač bil je en 25-metrski bazen v moji mednarodni šoli. Potem smo pa na srečo imeli enega lokalca parjatla, ki je povezan z Royal Family, pač celo to kraljevo družino, šejki, ja. Ja. Dubaja. No, in je rekel, jaz imam dva mlada športnika, ki imam brata dvojčka, ki bi rada nekaj trenirala. No, in je šejk Mohamed bin Rashid Al Maktoum, to je ta glaven ruler Dubaja in še danes je, nama je dal njegov bazen v njegovem športnem klubu in mi dve z mami so bile edini punc ženski v tem športnem klubu. No, tako da smo imeli velik privilegij. In tam so prihajali od šejka sinovi, da so naja z Galan gledali, kako trenirava. Dolg čas jim je bilo, pa so pa malo sprašvali, kako se plava. Komaj so čakali, da sva konc treninga, da se pa z nama lahko malo igrajo. Tako da ja, pač, če tako zdaj gledam nazaj, ja, redko kdo ima to priložnost. No. Sploh, da a veš, v arabskem svetu, dobro, jaz sem bila punčka, ampak da moji mamici pustijo, da naja tam trenira. Ja, pa in to v šejkovem bazenu? Ja, v šejkovem bazenu. To je vse en 20 let nazaj skoraj, da. Ja, ko je, ja. Ko Dubaj še res ni bil tako zelo odprt, tako, kot je danes. Točno tako, tako, da. Točno tako. Ja, ne, tako da zanimivo, mislim, to so šejkovi otroc prinesli enkrat geparda mečkenga na bazen. Živga. Živga, ja. Pa so nama take stvari, veš, to je šizmo izven tega sveta. Tako da, ampak ja, pa so pa tudi recimo hodili drugi arabci moški tam plavati, eden je bil tudi zelo znan, sodnik FIFA. Aha. Ja, kaj rabil vzdržovati kondicijo in je tam z nama treniral, pa so si začeli kupovati plavute, lopate, plovce, pa moja mami sprašovati, kako se trenira plavanje. Ja. Bravo. Tako da smo imeli vsega pomalo, ampak zaradi tega v bistvu sem jaz uspela nadaljevati svojo plavalno kariero. Uh-huh. In ko sem dobila svojo olimpijsko medaljo, je Gulf News, je njihov ta glaven, kakor pri nam delo, in čez prvo stran Gulf Newsa je pisal, da je Sara Isaković, ki je trenirala večino otroštva v šejkovem klubu, dobila srebrno olimpijsko medaljo. No, tako da to je bilo čez... Ja. Pa tisto olimpijsko medaljo se mi zdi, da si trije narodi zdaj lastimo. Ja. Slovenci, Srbi pa še Dubajci. Ja, to je res. Ja, to je res, ja, se res. Se, mene vprašajo, kje se jaz počutim doma. In jaz se res počutim doma v vseh teh krajih, mm-hmm. kjer sem preživela več kot 5 let. A ne, tudi San Francisco je moj dom. Ja, seveda. Dubaj je moj dom. Do Berkeleyja. Ja. Tako da... ja, sem vesela, no, da nekako so se stvari tako poklople, da sem lahko v otroštvu na takem nivoju lahko vzdržvala kvalitetne treninge. Mami seveda prevzela to vlogo trenerke. Seveda smo se pa leta 2002 preselili nazaj na Bled,
da sem lahko tukaj v tem klubu skupaj z večjo skupino plavalcev trenirala in pač rasla kot plavalka. Ne. Tam sem bila sama z bratcem. Mhm. Ampak nekje sem nekoč prebral, da je imel tvoj brat Gal ja? Večji potencial ja. za mislim, boljše predispozicije, ja. Ampak ni bil pa tako delovan, priden kot ja. Citi. A to drži? Ja, res drži. Dobar si research naredil. Hvala. Ja. Gal je bil neverjeten talent in potencial in ko sva bila mehna, celo otroštvo sem bila jaz, ja, ti pa Sara, a ja, od Gala sestra. Tako da jaz sem bila vedno sestra od Gala, ker Gal je zmagal vsa državna prvenstva in vse titule. Sam poj te v neke najstniška leta, ja, se mu ni najbolj dal, no. Jaz sem pa imela neko dolgoročno vizijo, točno sem vedela, kam grem, kaj hočem. Bom rekla, večjo željo, notranjo motivacijo sem imela po tem nekem večjem uspehu. Njemu je bilo fajn, pa je pa rekel, ja, tole ni lih zame. A pa je bilo to mogoče, da si ga celo življenje lovila? Tudi. Da je bilo verjetno tudi to te je počgala? Nujno. Ja. Tako se mi zdi, da ja, en največjih faktorjev v življenju, da sem prišla do tazga uspeha, je bilo imeti brata dvojčka, ker sva bila tako tekmovalna. Uh-huh. In to lahko moja mami pove, odkar sva bila stara 2 leta pa pol, ko sva splavala, tam 3-4 leta sva se že tekmovala za bombone, čokolade. Tako da, ampak to je bil še mehen bazenček in nam, ja, nam je mami naštimala na drugem koncu bazena čokoladice in tisto, ki je prvi prišel do stene, je dobil. Bravo. Ja, tako da to zelo, zelo pomaga. Za žensko, da ima brata dvojčka. Ja. Super. Zdaj, sledi, to, kot si že tudi sama omenila, selitev nazaj v Slovenijo, izjemni uspeh in vsem tem bomo govorili v nadaljevanju, tako da ostanite v naši družbi. Radio Gorenc. Lepo pozdravljeni ponovno v oddaji Gorenjski velikani. Danes smo na enem od krajev zločina današnje gorenjske velikanke Sare Isaković na Radovljiškem bazenu. Sama si omenila, po letu 2000 je sledila selitev nazaj v Slovenijo. Tukaj si šla na gimnazijo Bežigrad, imam jaz to prav? Ja. Naredila mednarodno maturo. Kako si sploh usklajevala? Šolanje, treninge, ja. Vožnjo v Ljubljano. Ja, res. Zlati taksist, gospa Isaković. Ja, moja mami. Brez moje mami res ne bilo nič. Res je, tako zelo šele vidim, ko sem mamica, sicer moje bo zdaj star 3 leta še, kakšen family sacrifice je to. Res smo, pač vsi smo se temu projektu, bom tako rekla, podredili. Moj oči še vedno ostal v Dubaju, zato da smo se mi trije, mami, jaz pa ga lahko preselili nazaj. Da sem lahko res na vrhunskem nivoju tekmovala. In zdaj, pač ker sem hotela biti v Radovljiškem klubu, tukaj sem imela najboljšega trenerja, tudi najboljšo skupino v Sloveniji takrat, da pač živim na Bledu, prihajam v Radolco na bazen, na treninge in v Ljubljano se vozim v šolo, pač se je bilo treba voziti v šolo, ker ja, jaz nisem bila sposobna v slovenščini nobenega pouka sploh niti biti prisotna pri slovenščini, zato ker je bila zame slovenščina bolj kot kitajščina. Zato, ker še vsem celo življenje hodim v mednarodno šolo, a ne, in smo rekli, ja, pač tako bova nadaljevala, ker mi je bilo to tako lažje. Takrat do Nakla dol še ni bilo avtoceste, tako da smo se mi vozili najmanj 1 uro v šolo takrat. Pa ja, mami zjutraj na trening, pa nazaj na Bled, pa na trening, pa v Ljubljano, pa nazaj. Pa spet v Ljubljano, pa nazaj, pa trening, pa nazaj. 300 km, no, anyways. Na dan? Na dan. Meni je ful pomagal, zato ker sem lahko v avtu spala. Aha. Iz Ljubljane vedno nazaj sem lahko naredila en power nap. Na poti do Ljubljane malčat po treningu, zvezke odprte, da sem lahko vse ponavljala. Sem pa ful rada hodila v šolo. Noro rada hodila v šolo in mednarodni program je mehem bolj, bom rekla, človeški, mehem bolj prijazen, nič ni lažji, izredno zahteven. Ampak je mehem bolj človeški, res. Okay. In to pomeni tako, da se spoštujemo vsi tam v razredu, da učiteljce iščejo znanje, da nas podpirajo, da skupaj sodelujemo. Tako da noro, noro, naporno in težko, ampak s ciljem v glavi ja, se vse da. Vizualizirala si olimpijsko kolajno. V večjih intervjujih si to povedala, izšlo se je.
Povej mi, kako je ta vizualizacija izgledala. A si ti kdaj vizualiziral? Ja, si, ampak, a veš, še nisem na lotu zadev, no. Dobar loto, ja, ok, dobro. Loto je pa treba tudi kaj, a ne, se ga iti, pač igrati, a ne. Smo gorenci, tako da nis, a veš, ne gremo plačati. A ja, pa, čakaš. Ja, vizualiziram. Vizualiziraš, ampak brez dela in truda, energije, pač tako. Ja, ne pride. Ampak vizualizacija je izredno v športu pomembna. Vsak športnik ve, da glava mora biti pripravljena vnaprej. In jaz tukaj, ko recimo stojim na štartnem kamnu in me čaka 200 kravl, ga jaz v glavi moram imeti že vnaprej tolikrat odplavanega, da enkrat, ko pridem na kamen, rečem, aha, sej to sem pa že oddelala. Točno vem in zaupam si v smislu, da vem, kaj me čaka, vem, kako moram to oddelati in se na koncu samo prepustim. V športu aha. Je ful pomembno, da poj sam greš. Da ne razmišljaš preveč, da ni glava polna dvomov, skrbi, strahov, ampak da rečeš, aha, tole mi pa znano in da se počutim samozavestno, ker pač to sem že oddelala in ker možgani ne vejo, kaj je res in kaj ni res, lahko izkoristiš potencial možganov in rečeš, aha, če moji možgani ne vejo, a si jaz nekaj zamišljam, a je to resničen svet, potem lahko izkoriščam vizualizacijo kot pripravo na nastop. In na vso srečo sem jaz to razumela že pri 14 letih. In potem, v bistvu že prej, pri 12. In pri 12 sem rekla, bom jaz vizualizirala to, da bom na naslednjih olimpijskih igrah. In leta 2004, ko sem bila stara 16, sem bila res v Atenah. Pa sem pa videla, če sanjam do sem, če vizualiziram do sem, pridem do sem. Pa sem rekla, dej da probam še vizualizirati večji cilj. In leta 2006, sem začela vizualizirati olimpijsko medaljo, tako da sem bila v Pekingu 300-krat preden sem bila res tam. Se pravi, 300-krat sem najmanj odplavala 200 kravl v svoji domišljiji, preden sem prišla na štart v Pekingu. Pa daj nam opiš malo ta 13. august 2008. Kaj se je zgodilo v tisti vodni kocki v Pekingu, ko si s časom 1.54.97 za sekundo popravila, jaz moram to prav prebrati, za sekundo popravila svoj državni rekord, za pol sekunde popravila nekdani svetovni rekord. Uh-huh. Ja, res je. Ja, a hočeš ta pravo zgodbo vedeti? Ja. Behind the scenes, kaj se vse behind the scenes, ja. Behind the scenes je to zgodilo, da sem celo noč zelo slabo spala, ampak sem rekla, ok, ne, zato pač v dosičenosti, seveda vsak športnik pred tisto glavno tekmo malo slabš spi. Finale je bil zjutraj, ne vem, če se spomniš, ampak mi plavalci smo v Pekingu mogli zjutraj tekmovati. Tako da sem jaz ostala že v 6 zjutraj in sem šla pod mrzlo tuš, da sem se malo zbrihtala. Ob tam okoli 15 do 7 sem bila že v 15 do 7 sem bila, ja, nekje v jedilnici, no, tako da sem tam zajtrhvala. Potem sem šla na bazen. In na bazenu sem se ogrevala, tako kakor se vedno ogrevam, ampak tisto ogrevanje, tist dan, je bil tako slabo odplavan, tako slabo, jaz sploh ne vem, pač rezultat, kot ti nam govorila, ampak katastrofalno odplavano, pač tista ogrevalna serija. In mene takrat moj trener pogleda in mi reče, Sarica, v redu si. In pač moj Miha to nikoli ne reče. In jaz njega pogledam in si mislim, a sem res v redu? Če Miha pravi, da sem v redu, pa sem pa v redu. Je rekel, malo se razplavej, pejt ven in pripravi na štart. Pa sem šla pa pod tuš in sem samo toliko, da malo veste, pač tudi na olimpijskih igrah ni kakor vse perfektno, zdaj se pa jaz pripravljam in zdaj gre vse po planu. No in jaz gre po tuš in si mislim, 10 minut sem si ponavljala, v redu sem, v redu sem, v redu sem, imam to. Koliko ti Miha rekel? Ja, tako mi je rekel trener, v redu sem, v redu sem. In pač sem se nekako prepričala, da sem še vedno dosti pripravljena, da je moje telo fizično sposobno zdaj oddelati to finale. No in poj na konc tudi v vodo, ko sem skočila, se spomnim, da se nisem najbolj počutila, ampak mentalno sem bila toliko dobro pripravljena, da sem pač šla v ta boj. In zadnjo stvar, ki sem si rekla na štartnem kamnu, če si bo kdo kadarkoli ta posnetek še enkrat pogledal, ker sem se jaz pripogljala dol, sem si v angleščini samo rekla have fun, pač fajn se mej.
No, in tudi znotraj same tekme se ni vse šlo po planu, ampak spomnim se pač, da sem dušo in srce pustila v tistem bazenu in ko sem pogledala na ekran, ja, pač, da je to rezultat 1:54:97, sem res, pač ja, skoraj da nisem mogla verjeti. Je pa res, da sem si jaz cel čas, 2 leti, vizualizirala 1:55:00. A res? Ja, moja mami praviš, na steni je bilo napisan 1:55:00, pa velike črke zraven, dvojni VR, World Record. In pa, kaj sem to odplavala, sem rekla, a ja, evo, ja, točno tako je, kot sem si zamislila. Pa si kdaj ugotovila, kje si izgubila tistih 15 sekund za Pellegrinijo? Ja, 15 stotink. 15 stotink, ja. Pardon, ja. Vse v redu, 15 sekund v plavanju je tako 30. Ogromen. 15 stotink. 15 stotink. A veš, da tako je, pač nikoli ne moreš reči, kaj bi bilo, če bi bilo. Ja. Ampak jaz sem za ta tretji obrt, se pravi okay. Na 150 metrov, a si slišal to zgodbo kdaj? Ne. Sem zgrešila steno. To pomeni, da v plavanju namest, da pač veš, ti plavalc, ko pristane z noga, ko naredi obrt, z nogami pristane tako s razkrčenimi nogami, da se lahko odrine. Ja, ja, ja. Pač valjda se odrineš od stene, čim od stene, čim bolj. Ja. No, jaz sem malo precenila, kje je stena in sem s stegnenimi nogami pristala na steno. Okay. To se pravi, ni bilo odriva. Ni bilo odriva. Komi sem se s prsti dotakala in če se ne bi s prsti dotakala, bi bila diskvalificirana. Oj. Tako da sem se odrinila tako. No, in jaz mislim, da se je vse zgodilo z nekim razlogom in to mi je dal toliko adrenalina, da sem jaz zadnjih 50 metrov plavala takrat najhitrejši čas v zgodovini 200 kravla, pač tistih zadnjih 50 metrov. Tako da, kaj bi bilo, če bi bilo, če se bi jaz odrinila v tiste stene, mogoče pa ne bi čutila tiste potrebe, da moram res grebs. Mora. Lej, lahko si na olimpijskih na koncu 4. ali pa 8. Tako da za tistih par stotink se nisem sekirala, veš. No, sej, super, vseeno. Potem si se odpravila v Združene države Amerike in več o tem po tele kratki glasbeni pauzi. Radio. Radio Gorenc. V naši družbi je današnja gorenjska velikanka, ena najboljših slovenskih plavalk vseh časov, Gorenjka. Kdo drug kot Sara Isaković? Sara, še enkrat živjo. Živjo, hvala vsem tistem, ki naj poslušate. Ja. Zdaj, tukaj le sva na bazenu, ampak danes so v temle intervjuju že skoraj cel svet dala skos. Ja, in to je Sara Isaković se po kolajni v Pekingu odpravi na Berkeley. Ja, to je res. V Združene države Amerike. Kako si prišla do Kalifornije? Dobro, pustimo, da si šla z letalom, verjetno. A veš, ko sem prišla jaz do Berkeleyja? Ne. Jaz sem vedela, da hočem študirati v Ameriki, zato ker je to edini način, da bom lahko usklajevala trening na vrhunskem nivoju in študij na vrhunskem nivoju. No, in takrat sta bila dva slovenska plavalca, Jernej Godec in Damir Dugonič, že na Berkeleyju. In enkrat se je samo tako zgodil na svetovnem prvenstvu v Melbourneu leta 2007, da je Jernej vedel, da jaz hočem študirati v Ameriki in je rekel, nič, ti nikamor drugem ne greš, razen na Berkeley. Aha. In jaz tako, okay, ne, pač lahko bi jaz zbirala še kakšne druge šole. No, in je mene takole privlekel do trenerke, je rekel, Terry, this is Sarah, Sarah, this is Terry. Terry McKeever pač je bila glavna trenerka na Berkeleyju. Pa je pa on rekel, Sara mora naslednje let prideti na Berkeley, poskrbite, da bo del ekipe. Okay. In pa se je ona itak smejala in jaz ko kao, haj, haj, haj. In ona je mene spremljala seveda to svetovno prvenstvo, pa sem pa jaz pač ni rekla, glej, eno leto po gimnaziji si bom vzela frej, trenirala za olimpijske, pridem po Pekingu v Ameriko. In jaz sem šla res 3 dni po Pekingu v Ameriko z Jernejem in z Damirjem, kakor če bi šla z njima na ene priprave. Okay. A viš, moja mami mi je vdala na letališču, jaz imam 2 velike torbe, kakor čau, jaz grem s svojima bratcema zdaj na Berkeley.
In ja, in sem prišla z olimpijsko medaljo na Berkeley. Jaz sem pa podpisala tisto leto prej. Tako da so bili oni še toliko bolj veseli. Yes. Ampak ja, pač ena najboljših šol v Ameriki. A veš, vsak dor daj reče, ta Amerika, to je vse tako nekaj fake, pa ne vem tako, da vse... To je, ta Berkeley je nek balonček, kjer se družijo najlepše duše. To so taki intelektualci, vsi tam vejo, kje je Slovenija. Vsak ta drug profesor je Nobelov nagrajenc. To je tak standard of excellence, kaj ga kjer, ko, redko kje doživiš. No. Pa mi smo zmagale v Ameriki trikrat v 4 letih to NCAA prvenstvo. To je pa tisto glavno ameriško prvenstvo, kjer vsi faksi tekmujejo med sabo. Tako da zame ta izkušnja, da je plavanje kot ekipni šport bilo nekaj najlepšega. Študirala sem psihologijo, se zaljubila v psihologijo. Ja. Ko si se pa odločila za psihologijo? Uprosti, kar nadaljujem. Ne, v redu, to je to, ja. Mislim, ja. Kako je prišlo do psihologije? Ja. To sva se pa z mojim taticam enkrat evo, ti malo povem zgodbe, ki jih še nje veste. Ja, ja, ja. No, če te zanima. Ja, pročem, seveda. Mi imamo čas. Ok, čusti, ok. Pač, tatico se sprehajam po kampusu in to je bilo lih konc prvega letnika. In konc prvega letnika se ti že počas. Naslednji semester se moraš opredeliti, kaj bo tvoj major, iz česa boš ti diplomiral. Prvo let še malo raziskuješ. Pa pa mi reče tatica moj, da ima zdaj tako bela, pa mi pa je prevedla. On je rekel, on mene kliče Putka. Putka, ti si toliko dober bullshitter i ti toliko voliš ljude i tebe ljudi mnogo vole, kakor on je me rekel, da pač ti rada govoriš v tem smislu, ful imaš rada ljudi, pač ljudje vsi te imajo zelo radi in mi reče, za tebe bi bila psihologija najbolji studij. To je true story in on, pač on mi takrat reče, jaz točno vem, kje sem bila. Na Berkeleyju, kjer grem, kjera stavba, to so se ustavila in on pač točno to pove. In naslednji dan sem opisala psihologijo. Bravo. In v tem si odlična in tudi o tem bova govorila v nadaljevanju, tako da ostanite v naši družbi. Ja. Radio. Radio Gorenc. Lepo pozdravljeni v današnji oddaji Gorenjske velikani, v naši družbi je Sara Isaković. Nekaj smo o psihologiji že povedala. Danes pomagaš posameznikom, organizacijam, svojim znanjem psihologije, kot je rekel tvoj oče, tudi naravnim darom. Kako? Na kakšen način pomaga? Ja, jaz sem po Berkeleyju pač zaključila ta študij psihologije, potem sem šla delati še malo raziskave možganov v San Diego. Potem sem se pa specializirala v smer performance psihologije. Sicer mi nimamo tega izraza doma v Sloveniji, ampak temu rečemo kakor psihologija optimalnega nastopanja. Mene zanimajo performeri, nastopači, tisti, ki v neki dani situaciji res, nam rekla morjo, ampak si želijo oddelati tisto najboljše, kar lahko. In to so piloti v simulatorju, to so zdravniki, to so medicinske sestre, to so gasilci, seveda ekstremni športniki, športniki, poslovneži, ki se konstantno soočajo s temi stresnimi situacijami. Pa ne samo oni, vsi mi drugač. In jaz kaj, čist simpel ti povem, jaz jim probam malo olajšati življenje. Na tak način, da si zoptimizirajo vsakdanje delovanje, to samo pomeni recimo, da je človek zna biti osredotočen, prisoten, čustveno stabilen, kolikor se da produktiven, učinkovit, samozavesten, motiviran. To so neka psihološka orodja in jaz jih pač obdarim s tem, jaz rečem, psihološkim toolboxom. Pač da ti vsak dan vlečeš ven orodja tista, ki imaš znotraj sebe, zato da lahko obvladaš situacijo, v kateri se nahajaš. In če sebe znaš obvladati, svoje misli, svoje čustvena stanja, svoj živčni sistem, da znaš regulirati svoj živčni sistem, da znaš uravnavati pozornost, se prizemniti tukaj in zdaj. Potem, če znaš vse to vladati, lahko maksimalno oddelaš, karkoli te čaka, kakršenkoli izziv.
In ta orodja zelo, zelo manjkajo performerjem. Športniki, plavalci lahko trenirajo vsak dan gor pa dol, gor pa dol, gor pa dol. Ko pridajo na tekmo, je to malo drugačen odnos. Pač ti moraš psihološko biti pripravljen tako kot fizično, zato da oddelaš v stresni situaciji svoj maksimum. Če nisi psihološko pripravljen, te ta stres močno lahko ugrabi, res tako močno. Tudi če si vrhunsko fizično, tudi če si vrhunsko. Najboljš, ampak te psiha pa deluje tudi recimo ta zadeva obratno. Da je nekdo, ki pa nima, ne vem, morda take dobre tudi fizične priprave, tako, pa je psihološko toliko stabilnejši, tako, oddela najboljš tist trenutek. Seveda, zato ker ne glede na sposobnost v tistem trenutku, ful verjame vase, samozavestno se pojavi na štartu, ima nek fokus, ve kaj plan, česa se bo držal, ni fokusiran na mogoče sotekmovalca, ki je v drugi progi, ker ve, pač kaj on prišel, ona prišla oddelati. Se pravi, če je glava na mestu, ti lahko izvlečeš več iz sebe. Zdaj, a ne, glede fizična sposobnost tudi mora biti na mestu, nujno. Ampak ja, kontra, jaz rajde vidim, da imam športnika, ki ima še ogromno prostora za napredek pri fizičnem treningu, pa da je kakor tok razbremenjen, igriv, radoveden, zadovoljen sam sabo. Pač, da ima neke cilje, ampak da ni pritiskov, da ni pričakovan. Tak športnik deleč lahko pride, ampak takih imam zelo malo. Jaz imam zelo, zelo veliko sposobnih ljudi, ki pa zaradi ogromnega pritiska in pričakovanj zablokirajo takrat, ko morajo oddelati svoj maksimum. Tako da moja naloga je, da jih za to pripravim. Pa so recimo, sama poznaš ameriški sistem dela. Zdi se, da so Američani mojstri tega. Ja, pa ne bom rekel blefiranja, ampak... Se so, ja. So, ne? Ja. Ja, ampak oni res ne blefirajo. Čeprav včasih rečejo ta fake it till you make tako, it. Ja. In je še vsem mehan bolj kot ne. Če se ti znaš malo bolj pokončno postaviti, brado malo višji dati, že telo izžareva neko samozavest. In v Ameriki zelo podpirajo ta način hoje in drže. In če smo mi prišli takole na trening, ali pa se že držale nesigurno, ker nas je zebel, nas je trenerka poslala domov. Ne. Ja, tako da ne glede, koliko je bil mraz od zunaj, pa v Kaliforniji smo tudi od zun trenirale, celo zimo. Aha. Smo mogli pač takole stati. Zelo pokončno, samozavestno. Zato da, a ne, ampak dobro, to je samo en del. Ja, ja. Oni tam znajo, veš kaj znajo tam zelo, zelo dobro. Zelo znajo dobro motivirati. In otrok, ko je v stiski, ne rabi poslušati trenerja, da pač, ko se dere nanga. Od tebe nič ne bo, nekaj se sam sebi smilj. Ampak ta pozitivo vam potega. Ampak, ja, ampak da rečeš, lej, vidim, da ti težko, razumem te. To je namenjenje, da je težko, more biti. Če zelo ne bo težko, ne boš premaknil svojih meja. In nam je trenerka včasih dala tak motivational talk sred treninga, da so ti šle v vodku cine po koncu. A veš, in ful znajo izvlečti z tebe. Ajde, zdaj jaz verjamem, vate, imaš še nekaj. Pač v tanku, koliko imaš še? Siguran sam še malo noter v tem tanku. Ajde, zdaj treba stisniti. Ful veliko spodbujana. Cela ekipa se spodbuja. Noben ne vrti, zavrti z očmi, kakor... Spet. A veš, kakor... Ja, ja, ja. Pa tudi noben se ne pritožuje na glas. Kultura tam je tak standard of excellence, da smo vsi predani skupnemu cilju in nobeden ne vlač drugega dol. In jaz razumem, če se jaz na glas pritožem, da 25 drugih punc čuti to negativo. Se si potih prišepnemo, ja. Težko bo. Še 10 dolžin. Ja, ampak je pa, ni pa tistega jamranja, stokanja, negative. In tukaj imamo še veliko prostora za napredek na teh naših čudovitih tleh. Ravno to sem te hotel vprašati, kako recimo tukaj, v Sloveniji, mogoče prenesto, dobro, tudi to, da sem zdaj le midva to na glas povedala, oziroma, da si ti povedala to na glas, pomaga, ampak se mi zdi, da je neka skromnost, to je to, kar imamo v Sloveniji, in pa pritožvanje. Ampak brez, da bi kaj naredili. Ja. A kako ja, no, zdaj, brez, da bi kaj, ja.
tako je, zdaj v svetu športa še vse, a veš, priznam tako, da, da otroci pridajo trenirati, da pridajo delati najboljš, kar lahko. Zdaj, naloga vodje je, da ustvari neko delovno okolje, ki je varno, igrivo, a veš, ampak to se tudi že v šol začne. Naloga učiteljcu šol je, da, da spodbujajo zdravo samopodobo, da vsak otrok si zasluži dvigant roko gor, izraziti svoje mnenje, da sprašuje vprašanja, ki tudi kaj mogoče niso ja, najbolj pametna ali pa ne vem. In tukaj ta skromnost je bolj tako, ti sam tih bod sed pa ja, poslušaj ja. Pa ubogej. In moram reči, da tako res, jaz nobenega ne kritiziram, jaz si samo želim tukaj revolucijo narediti, ker imamo toliko talentov. Take čudovite otroke, ampak največ nam manjka samozavesti. Res. Prav, meni je prav hudo, ko vidim otroka, ki je sposoben, ampak je tih, obugljiv, ki je ena miška in, in se ne upa pojaviti in ne upa zasesti prostor. Ne upa si reči, jaz sem tega vreden. Jaz sem sposoben. Ja, jaz sem sposoben. Jaz sem tega sposoben, jaz zaupam v svoje sposobnosti. Jaz si zaslužim ta uspeh. Ampak to je zato, ker pač mogoče kje doma posluša no, nehaj sanat. Ja, ja, ja. Spust se na realna tla. In potem, a veš, zelo hitro to pride v podzavest in tak otrok, ki stoji takole na štartnem kamnu, ne more reči, ja, zdaj grem po tisto, kar si zaslužim. Zato, ker reče, a ja, no, sej to pa ni zame. Ali pa reče, sej jaz pa nisem tako dober. Teli so vsi boljši od mene. Ti se pa pač moraš postaviti zase in izžarevati neko samozavest, zato da lahko dosegaš vrhunske rezultate. In zdaj sem pa šla v Slovenijo razširiti mal te samozavesti, ja. Ker imamo dragulje. Pa sej sam veš, kakšne športne dragulje in te izstopajo. Zakaj izstopajo? Zato, ker si rečejo, ja, jaz si zaslužim ta uspeh, moj je ta uspeh, grem po tisto nekaj. In veliko več takih draguljev imamo, no, tako da jaz hočem še malo več jih pripela do vrhunca. In tudi pomagaš tudi naši najboljši plavalki, Neži Klančar. Ja. Mogoče po glasbeni pauzi poveva, kako. Okay. Radio. Radio Gorenc. Veseli december je že skoraj pri koncu, leto 2023 je skoraj pri koncu in to pomeni, da prihajajo olimpijske igre v Parizu. Ja. In v naši družbi je Sara Isaković, vrhunska slovenska plavalka, psihologinja. In pred intervjujem si mi povedala eno zgodbo. Začetek meseca je Neža Klančar dosegla olimpijsko normo v Parizu. Ja. Daj nam še ta backstory povej. Prosim. Ja, Neža, jaz imam Nežo rada, tisti, ki spremljate plavanje, ona je zdaj ena izmed takih naših največjih upov, je res na dobri poti. In Neža je kakor ena moja sestrca, res, pač midve se zelo dobro, tako energetsko štekava, tako da sem pač se odločila, da Neži tudi malo pomagam na tej njeni poti. Ona je res izredno predana, izredno motivirana in samo rab nekoga, ki stoji ob strani. Včasih psihološka pomoč ni nič drugega kot samo en pogovor, da športnik ven da iz sebe tist, kar ga vse skrbi. No, tako da Neža se je zdaj pripravljala za eno glavnih tekem sezone, zato ker je hotela odplavati svetovni rekord. No, ja, tudi ne. Zakaj pa ne? To je to Olega, dream week, evo, ne? Ja. Kje so moje misli? Je hotela odplavati olimpijsko normo. No, in večinoma se v športu dogajajo nepredvidljive stvari in naloga športnika je, da borba skozi to do konca in se ne da nikakor do konca. In Neži so, na žalost, se vam še povedala prek drugih medijev in intervjujev, Neži so skensla let en dan pred tekmo, ko je prišla v Rotterdam, je pa ni dobila prtljage in do konca prvenstva ni dobila svoje prtljage. In vsak športnik si želi, da ima svojo opremo. Ona je pa šla z isto oblečena, kot je bila na avionu na štart in na koncu še vseeno odplavala olimpijsko normo. Tako da ponosna sem na njo, zato ker je sama sebi dokazala,
da ne glede na to, kakšne so okoliščine, da ti lahko poskrbiš za vrhunski nastop, če je glava na mestu, če si želiš tistega in če dušo in srce pustiš v bazenu. Neverjetno. Ja, super zgodba. Zdaj mi pa mogoče še eno stvar povej. Tile prazniki, tudi novo leto, ki je pred nami, je kar en tak velik dogodek. Ja. Kako v teh časih, v kakršnih smo, pa če pustiva zdaj ta veseli december, okay. vemo, da prihaja turoben januar in tako naprej, kako ohraniti en mir, eno pozitivo, tudi v teh mogoče malo sedele sivih časih, ki prihajajo? Ja, zdaj, časi so taki, kakor si jih naredimo. Ne glede na stisko, se mi zdi, da vsak človek lahko najde neko perspektivo na življenje in jaz recimo najlažja vaja in najbolj psihološko učinkovita je hvaležnost. In ne glede na to, koliko se mogoče sliši pocukreno za nekoga spiritualno, religiozno, če boste naredili svojo nalogo in danes šli tudi googlat celo nevroznanost hvaležnosti, koliko je pomembno, ne glede na to, v kakšni smo situaciji, da gledamo stvari iz pozitivne perspektive, kaj imamo, kaj vse je dober, kaj vse imamo. Ponavad gre človek v vse tisto, kar nima. In če se fokusiraš malo bolj na tisto, kar vse je dobro, več tega vidiš. In če to vadiš vsak dan, jaz recimo preden grem spat, to delam zdaj že 15 let. Vsak dan zvečer, preden grem spat, začnem ponavljati, zakaj vse sem hvaležna. In to učim svojega 3 let starega otročka tudi. In v bistvu, še jaz prav zaspim med tem, ko ponavljam hvaležnost, tako da sploh na koncu ne vem, koliko stvari sem naštela, ampak hitro se človek lahko zacikla v skrbi, v dvome in to tudi premleva par minut, preden zaspi. Preden zaspite zvečer. In zdaj bo ta lepi, veseli december, za kakšne ne toliko zelo veseli, ampak vseeno, dejte se fokusirati, vsi tisti, ki najo poslušate, gledate, na vse tisto, kar je dobro. Res. Če mi pa ne verjamete, pa naredite research, nevroznanost, hvaležnosti, koliko je to neverjetna psihološka vaja, kako spreminja prav ne samo energijo, ampak čustveno stanje človeka. In tudi, če ste v gužvi, ali recimo na cesti, ali pa čakaš za to, da boš plačal tisto, kar spraš kupiti, darila, in je nenormalna kolona. Še vsem rečeš, koliko sem hvaležen, da sem najdel tisto, kar, ne vem, bo srečno tistega drugega, hvaležna sem, da imam denar za zapraviti. In pač začneš v tisti gužvi naštevati, zakaj si hvaležen. Bes, frustracija, jeza, mine. To je to. S tem gremo v novo leto. Mi da pa se še enkrat vrneva Saro Isaković, tako da ostanite v naši družbi. Radio. Radio Gorenc. Lepo pozdravljeni še v zadnjem delu današnje oddaje Gorenjske velikani. V naši družbi je Sara Isaković. Sara, najprej te moram vprašati, živiš v Radovljici, Max, tvoj sin, tukaj le odrašča. Ravno v teh letih je, ko si se ti preselila v tujino. Ja. A razmišljaš mogoče o tem? Ne. A si predstavljaš, da bi se z Maxom, z družino zdaj le preselili nekam v tujino? Jaz zdaj čisto vsakmu povem, da nikamor ne grem, ker je Radolca tok zakon in res ne pretiravam, ampak se mi zdi, da smo, ne vem, pač do avtoceste imam 40 sekund, 20 minut do Ljubljane, res pač idealen kraj za to, da moj sinček tukaj odrašča. Jaz sem zelo hvaležna mojim staršem, da sem imela že res tako pri mladih letih tako perspektivo na svet, ampak pač tudi mi potujemo, ni tako, da on ne bo videl sveta, ampak trenutno sveža, čista voda z pipe, zelenjava z vrta, vsak dan tam ne hodimo v hribe, z Roden na Svetega Petra ali pa zbegen. idila, čista idila.
tukaj je Gorenjska res in ne grem nikamor. Nikamor. Sara, zdaj pa še zadnje vprašanje. Kakšni so pa načrti za leto, ki prihaja? Ja, pričakujem bolj malo, zato ker pričakovanja so, a veš kako, to te samo nekako pripravijo za neka razočaranja. Jaz sem bolj taka, da si zastavljam cilje. Tako da, moj glavni cilj v naslednjem letu je, da imam čim več delavnic za mlade športnike in to bojo res fantastične delavnice. Skupina tam, tam okoli 40 mladih, lihkar sem tudi zaključila eno tako avanturo. 40 mladih sem imela 5 tednov na čez, 5-tedenski moj program psihološke odpornosti. Tako da nadaljujem s temi svojimi programi za mlade, ker si želim, da ima čim več otrok dostop do nujnih psiholoških orodij. Ne samo zato, da bojo vrhunsko odplaval, odskakal, odplesal, odveslal, ampak zato, da bojo pripravljeni za življenje. Pa v naslednjem letu tudi bom izdala svojo knjigo, tako da se veselim, da bo cela Slovenija konec naslednjega leta držala v svojih rokah tudi mojo knjigo, katero bojo pa lahko imeli doma in se psihološko obdaril z vsemi urodi, da bojo čim bolj odporni in uspešni. Sara, hvala za današnjo krasno oddajo in upam, da se tudi prihodnje leto kaj slišimo, kaj vidimo. Hvala Zmenen. Ti. Hvala enako. Radio Gorenc.